Prinesi tri unione, pa ne gre vse v tri pizde materine. Ti sploh znaš angliško? What you can, all right! Jaz rabim drugo. Trije mladi moški so rekli, ne, ne bomo več brskali po žepih za tamalimi kovanci. Kaj pa, če mi tlele odpremo eno pizzerijo? Zdaj, ki je... Veš, kaj se mi je zdi, da mi rabim? Eno dobro reklamo. A ste zelili ganče danes? Skank dela kot trgan. Pizza Šiška Deluxe. Na njo dobite, kar si zaželite. Še vas lahko postrežemo? Kupimo te pa kaj prometa. A ste vi zdavčni? Ti jaz gledam kot davčna inšpektorca. Pet ga, da mi poštimaš 1500 evrov. Kje je Šuška? Kako Šuška? A je mrtv? Akcija! To je no rock! Smo luzeri ali nismo? Smo! Bo čas za spančkat? Prosi mi za pošeno spavanko. Someone's gonna die tonight! Oi, oi, oi! Do you feel alright?